Lipici je potekala že šesta prireditev ŠKL T-ball in med dvema ognjema. 30-letnica ŠKL-ja je letos in tudi finale se spodobi, da so v kraju, kjer je nekje tradicionalnost in to je naša kobilarna Lipica in nasplošno izjemni ambijent za res jubilejno finale. Mislim, da je Lipica vsem tako k srcu prirastla, da bomo kar tradicionalno tukaj ustali. Fajn je, lepo okolje, narava, ma čudovito, no, res. Ja, veseli smo, da lahko gostimo tako veliko otrok, da uživajo in da hkrati tudi spoznajo konje, ker popoldne jih pa čaka krajši konjeniški program. Na tekmovanje je prišlo okoli 700 otrok iz 13 šol. Več kot pričakovano, odlično, organizacija je super, res pa je, da ekipe so močne, tekmujejo že leta, mi se učimo, super, no, same pohvale. Super, ti bal igramo, pa je ful fajn. Okay, vem, da ste letos prvič, kakšne so bile pričakovanje? Vse je ful super, pa nisem pričakovala toliko otrok. Ja, pa fajn, tak, vsi so prijazni, tudi drugi. Pa fajn smo se imeli. Mam, tukaj se imam ful fajn, pač igrala sem pa bolj med dvema ognjema. Ja, enako, pač fajn se imamo, pa tudi bolj smo igrali. In kako vam je šlo? Drugač dobenga nismo premagali, ampak smo se pa zabavali. Ja, zjutraj smo šli na avtobus, a pol pa smo prišli samo v Lipico, pa smo se ogrevali, pa pol pa tekmo. Pa smo imeli pa prvo tekmo, 15 do 10. V noge ciljamo in jih probamo čim več ven zbiti. Super, kako pa vam gre danes? Odlično. T-ball smo zmagali, smo prvi. Kle pa ramo sem še dve premagati, da bomo prvi. Dobro. Ja, mi smo spadli, ne, ma... Eno zmago, jaz zgosti. Ja. Kaj ti je všeč tukaj? Pa, kadar igramo in tako mi je kar prijetno. Ja, dobro, kaj tekma pa, tekmovanje. Ja, zdaj se bojimo za drugo, pač tekmujemo za tretje mesto. Ja, v sredah smo imeli predure, potli smo ful, pač, kakor jaz sem ful rad hodil na to, pa sem bil skoraj vsakič sam, potli, kaj pa matematika prišla, sem pa rabil na dopolnilnega. Novost letošnjega turnirja je tekmovanje v igri Štrbunk. Mečeš blazince. In če zadaneš, se šteje za 3 točke, če pa sem na ploščo, zadaneš se pa šteje za 1 točko. Najtežje je vršt, kor ne veš, kuk ti bo pal not, če ti bo pal ali boš falil. Pečako, burek, dan in sok, kekčeva pašteta in meritev rogliček so poskrbeli za polne trebuške, veter pa je odpihnil črno oblake daleč stran, tako da smo si vsi na koncu tekmovanja lahko gledali še nastop lipicancev. Ja, midva sva pa Kekec in Mojca, tukaj sva v bistvu prišla malo degustirati Kekec paštete. Imamo piščančjo, junior z šunko in pa seveda ta pravo originalno pašteto. Bi pa v prvi vrsti danes pa rad se zahvalil še nekaj. Vsem našim partnerjem, sponzorjem, ki so nam pomagali, da smo lahko te otroke nahranili. Še posebej tukaj bi rekel tudi pekarno Pečak. Pohvalil bi Dano, ki nam je dala sokove, pohvalil bi tudi Merit International, ki nam je dal vsaj priboljšek, nasplošno vse partnerje. Pohvalil bi učitelje, nekateri so danes ostali že v 4 zjutraj, zato so lahko pripeljali otroke z Združenja konca Slovenije. In pa jasno tudi starše, da so prišli v Lipico in da so svojim prispevkom tudi pomagali, da je Lipica ta dogodek naredila in pa da so spoznali ta rep pred čudovit kraj. In tako se je zaključila še ena uspešna sezona ŠKL. Hvala vsem, ki ste bili z nami tudi to sezono in upamo, da se vidimo tudi v naslednji. Močkem bomo se spet vrnili v stare čase. Vrnili se bomo z regijskim tekmovanjem, tako da bomo naredili na Gorenjski, v Srednji Sloveniji, v Prekmurju in na Primorski regijska tekmovanja, ki bo potekala od septembra do aprila in potem v začetku junija se spet vidimo v Lipici. Mi pa v tej priložnosti vseeno malo, kako bi rekel, povabil učitelje in pa šole, da se naslednjo leto deležijo tega tekmovanja, ker smatramo, da je za otroke nekaj izjemno lepe prireditev z ogledom Lipice in pa tudi z veliko, veliko dobre volje na tem prelepem kraju.